Še 20 km. Diabetiki se težje izpostavljajo v družbi, ker ponavadi dobijo oznako stigmo oziroma se jih ljudje bojijo, ker mislijo, da so drugačni. Problem je tudi, ker delodajalci težje zaposlujejo diabetika, ker mislijo, da tak človek ne bo mogel opravljati svojih nalog uspešno in bo veliko časa na bolniški. Ampak to je posledica nepoznavanja, ker dejansko diabetiki nismo nič drugačni od ostalih ljudi in lahko naloge opravljamo tako kot vsi ostali. Spoznanje, da sem diabetik, tipa 1, je bilo zelo kruto. Oziroma, ne vem, takrat v prvi moment pomisliš, da dejansko se ti svet podere. Oziroma, postavi se ti na glavo. O diabetisu sem takrat vedel to, da pač ga imajo starejši ljudje in da obstaja tabletka, ki pozdravi vse moje težave. Hitro sem se navadil na spremenjen življenjski ritem. Edina težava so mi predstavljale nezavedne hipoglikemije. Diabetes so mi ugotovili pri 24 letih in če sem v tej situaciji lahko čemu hvaležen, je to, da pač sem imel prvo tretjino življenja normalno. Sodoben način življenja za svojim starecem in nezdravim prehranjevanjem je zelo obremenilen za vsakega posameznika. Menim, da se tega dejstva premalo zavedamo vsi skupaj. Telesna aktivnost in zdravo prehranjevanje sta zelo povezana. Domača hrana je najboljša. Treba ostati fit, da boš v starosti zdrav. Pred tekom imam svoj protokol dejanj, ki jih moram storiti. Pomerim si sladkor, pripravim si ogljikove hidrate za tek in na koncu še odklopim črpalko. Črpalke med samim tekom ne potrebujem, ker sem ugotovil, da je tek moj inzulin in si jo pred tekom odklopim. Svoj protokol priprav na tek sem opravil in zdaj gremo. Zakaj sem začel teči? To je zelo kompleksno vprašanje, ampak prva misel mi je bila, da so mi vsi govorili, da je to nemogoče kot diabetike in sam sem želel dokazati nasprotno. Moji spomini na prvi tek so še zmeraj zelo sveži, kjer sem doživel pozitivno in negativno izkušnjo. Pozitivna je bila ta, da je glukoza bila super, negativna se je pa dotikala mojega kolena, ki ni zdržalo tega napora. Šele po tem teku sem spoznal, da tek je nekaj več in sem se začel bolj aktivno pripravljati, ker sem spoznal, da rabiš dobro opremo in veliko teoretičnega znanja za sam tek. Sem prvi diabetik v Sloveniji, ki je začel pisati blog pred 4 leti o življenju z inzulinsko črpalko. Na blogu pišem o svojih tekaških podvigih in tudi ostalo problematiko, ki se tiče diabetikov v Sloveniji. Med drugim sem tudi predsednik Društva diabetikov Grosuplje, kjer želim, da tudi ostali diabetiki spoznajo, da je aktivnost zelo pomemben del našega življenja in je terapija, ki dobijo pri zdravniku, samo del te zgodbe o diabetesu. V zadnjem letu sem pretekel 4 maratone, Radenci, Ljubljana, Verona in Beograd. Ob tem bi izpostavil še dosežek lani na teku, ultrateku Celje Logorska,
Tam sem šel na razdalje 75 km, ki sem jih tudi uspešno pretekel. Med tekom se treba tudi spočiti. Med tekom v Radencih sem imel s sabo merilec krvnega sladkorja, ker sem si zadal cilj, da si med tekom merim glukozo in sem ugotovil, da je bila pod kontrolo. Tega dejstva sem se zelo razveselil, ker sem vedel, da je dobra osnova, da v prihodnosti poizkusim tudi maraton. Diabetes lahko razdelimo na 3 faze. Prva slika, velik cucek, majhen človek. Druga slika sta dva izenačena. Tretja slika, majhen cucek, velik človek. Veseli me, da sem jaz v tretji sliki zdaj. Jaz vodim diabetese in ne diabetes mene. Jaz sem dokaz, da se da s trdno voljo storiti marsikaj. Čeprav so mi vsi govorili, da je maraton za diabetika nemogoča naloga, sem dokazal, da se ga da s trdno voljo preteči z lahkoto. Želim, da se skozi mojo zgodbo tudi drugi diabetiki prepoznajo in poizkusijo aktivno preživljati svoj prosti čas, ker to je ena od osnovnih dejavnosti, ki nam preprečuje zaplete v pozni starosti. Ko prečkaš ciljno črto, se zaveš, da je trud in znoj, ki si ga vložil v tek, poplačan.